Nova oblast, ki bo prišla, mora končati to avtokracijo, to sovražnost do drugače mislečih, ta razpad demokracije. In to lahko naredimo res samo na volitvah. Edina možna pot je ta. Ena sama edina. Prepričati je treba vse, da grejo voliti. Pa karkoli bodo že volili. Samo na volitve je treba iti.